Evo, tabla. Jesenje prileti. Danes gremo k eni družini, kjer se želijo 3 otroci zahvaliti svojim staršem za vse, kar sta naredila za njih. Na en tak prav poseben način. Zgodba družine Katič se je v Sloveniji začela pred 28 leti, ko sta se takrat 21-letni Drago in 18-letna Ljubica iz Bosne preselila v Slovenijo, da bi bilo njuno življenje lažje. Od začetka je bilo kar težko, ne? Pol pa s časom se pol malo pomatraš, pa je, evo, zdaj smo tle, ne, in tle je dom. Ko je bila prva hči stara 6 let, se je njuna družina naenkrat razširila za 3 člane, Mišelo, Matejo in Danijela. Nam je bilo zmer zanimivo, ne. Pač, če se ni en hotel igrati, je pač imel drugega, pa se je drug z njim igral, ne. Tako da nikoli ni bilo dolgcajt. Družino povezuje nogomet. Nad njim so navdušeni prav vsi, tudi dekleta. Jaz imam zelo rada nogomet, če bi lahko bi ga takoj šla trenirati, tako kot ga oči in Dani. Jaz na vse tekme hodim in od oča in od Danija in od fanta. Njihovo življenje polno padcev in vzponov je pred 2 letoma zaznamovala še huda bolezen. Sem šla na sistematski v službi pregled, sem tam povedala pač, da me glava velikrat boli, je pa rekla, moramo dati slikati, pol je pa šlo na hitarne, so pa povedali, da imam tumor v glavi. Čeprav je bila operacija uspešna, Ljubica še vedno čuti bolečine. Kljub temu pa zaradi težke finančne situacije še vedno dela kot čistilka v bližnji šoli. Bitko bije tudi oče Drago, ki iz dneva v dan, medtem ko čaka na plačo, živi v strahu pred izgubo službe v lesni industriji. Nič me več ne preseneti. Kar je bilo, je že in meni je to čisto normalno, ker imam pogodbo, da je to konca, ne. Če ni, da bo jutri prvo, da bom jaz šel ven. V igro iskalci sta družino prijavila Dani in Mišela s prav posebnim namenom. Da bi se mamic pa očiju zahvalili za to, ker sta naredila vse za nas, nas šolala, skrbela za nas in da bi jim nekako s tem zbranim denarjem pomagali finančno. No, sicer pa so Katiči na kaos navajeni. V 90-ih letih, ko je bila vojna v Bosni, so sprejeli še begunce. In v svojih 38 kvadratih jih je živel kar 10. Na pol so prišli pa še trojčki. Živa, Denis. Čau. Čau. Pejte, bomo malo popeljali v našo hišo. Pejmo, sej, zato sem prišel, lej. Če bi meni tako pekli, bi se tudi v njo zaljubil. Ful dobro, res. Mislim se kar Drago mogel v njo zaljubiti, a ne de? Ja, očitno. Ona je še Ljubica, pa že to ime. Tako je. Ja. Si vsak, ki rečem, da imam Ljubico, prav, ženo pa Ljubico, kako? Ja. A ja. Samo to je tudi dobro, ker se ne morete zmotati, recimo, ne? Živeli ste na 38 kvadratih, vsi skupaj pa imeli ste še par gostov, ampak predno so prišli trojčki, ne? Ste se ni tako stiskali. In pol zanosi in pol pa 3. Kakšen je bil občutek? Kaj ste rekli? A sta se tako gledala, pa ste rekla, to bo ne bo šlo, ali kaj je bilo? Mislim, jaz imam še z enim problem, ne, čisto povem. Ne, jaz sem ta prvo, ko so mi povedali, da bojo 3, ne, sem ta prvo pomislila, kam jih bom dala, ker nas je tuk, ne. Ja, malo sosedom. Ja, sem rekla, kam? Pa sem pol možu rekla, sem rekla, zdaj se pa used ta prvo, da ti povem, kaj je. Je pa rekel, ja, kaj je to možno, je. Kaj pa vi pa? Ne, sam sem vprašal, Kaj pa če če Ja. ti reče trojčke? če je vse v redu, je, hvala Bogu, ajde, okej, bomo nekako, ne, preživela. Pa ste bili zraven pri porodu? Ne, tudi jaz ne bi. Pride en, drž ga, pride drug, drž ga. Moja doma je kot zombi. Enkrat sem dan prišel, joka tam malo, sem mislil, kako tam malo joka, pridem noter, joka še ona zraven. Jaz ne morem več, pa je eden.
Jaz sem vam prinesel še tle, ko grem jaz na obisk, jaz prinesem malo kave. Jaz sem še nekaj prinesel in sicer nogomet, ti tudi nogomet, ja, ti tudi nogomet. Vsi imate drese, ne? Ja, ne, to pa ne. Ne? Mami nima, ne de? Mami nima, ja. Evo, mami ima. Mami ima dres. Še nekaj sem prinesel. Prinesel sem vam 7145 evrov. Lepo slišati. Lepo slišati. Še lepš najde? Sam mi bi bili zadovoljni tudi, recimo, 1/3. Tudi 6 jurjev 999. Dva lahko iščeta, povejte, za koga ste se odločili. Jaz. Pa jaz. Super. Jaz skrijem denar, pridete nazaj in 3 minute imate časa, kar najdete vaše. Prav? Ok, zdaj vas bom pa vrgel ven za 1 uro, da jaz lahko skrijem denar. Aj prav? Ne bom vrgel, dajte kavo eno, ne, zdaj se jaz še malo. Prav, ne. Kup denarja, 7145 evrov. A vidiš? Noro, ne dej. Jaz sem prvič v življenju videl en tak kup denarja, ko sem šel po kredit. Bil sem star 19 let, začel sem v policiji delati in sem vzel $600,000 kredita na banki. In mi tako sporočijo, da lahko grem po denar. In jaz grem in vzamem s sabo pištolo. V civil. Vzamem s sabo pištolo, valjda to denarja bom prišel z banke, pa mi ga bo kdo ukradel. Ne? In grem noter, dobim denar, dam v žep in grem ven. In sem imel občutek, da vsi buljo vame, lega tega, koliko ima denarja. Jaz sem se počutil kot najbogatejši človek v tem svetu. $600,000. Tle, danes je veliko več. 7145 evrov. In zdaj to moram skriti. Tukaj so trojčki, zdaj imam trojčka. Posod imajo te družinske fotografije, očitno jim družina zelo veliko pomeni. Pa bomo dali vsako fotografijo po neki. Evo, zadnji 50 evrov. 500 evrov bomo dali semle noter, zato da si lahko končno kupijo plazmo. Ali pa LCD, ali karkoli. To je ful dobra fore. Zdaj ima ona kopalke gor, a vroča voda. Aha. Ženske tudi vem, da gledate, ne? Jo. Jaz imam caj, ki skrivam denar. Oni, ki ga iščejo, pa ga nimajo toliko. In ne vem, če bojo lahko pazili na jaja. Ne moš lačen denarja skrivati. 100 evrov. A vsi tisti, ki so nam starši vedno govorili tako, ne se z noži igrati. Danes se bo treba. 200 evrov. 100 je ena tabletka in 100 je druga tabletka. Zdaj imam še nekaj denarja, sam ne povem, kam bom dal. Danes je vse stvari, v bistvu ne vemo, kje bo Denis skrival denar, ne? Ampak je rekel, da si je vse stvari čim bolj poskušal zapomniti, kako stojijo, da bo vedel pač, če je kakšna stvar premaknjena, bo vedel, da je tam zig denara, ne? Matejka je pa rekla, da se bo že znajdla, se ona pa. Ji ni problem. Katič, Ja. kako sta? Super. Pripravljena? Sva. Kakšna taktika? Čim hitreje, pa čim več. Iščeta v dnevni in v kuhinji. Kdo bo kaj iskal? Jaz bom v dnevni. Jaz pa kup. V dnevni. Pripravljena? Ja. Pozor, zdaj. So tako easy. Matejka, odperi, stradane.
Ja, Hitak. dajmo. No, Pust predale, gremo. okej. Gorpe. Odpri. Sam da povem, 40 sekund je že imel. Veri stvari, Matejka. Še, dajmo. Dajmo, Matej. Kaj, gre počas? Ja, prepočasno je. Poln kup sveta, ne. Minuta pa pol še. Gremo pogledat. Danija, kaj dela? Denar dela. Kar tukaj se postavite. Kar tukaj. Minijo, ne vidite malo, 100, 50 je. Ne vidite malo? Levo. Lega. Še minuta. Evo je. A to lahko razbije? Ali lahko razbije? Okej. Še 30 sekund. Ne moram, ni cajta. 15 sekund. 15, ajde, Matejka, dajmo. Še 5, 4, 3, 2, 1, konc. Prekineš. Kar pober cash, pa lepo zložiš v tole vrečo tukaj. Glejte, koliko je najdla. Zdaj moram pa še njegovo spraviti v to vrečo. Še ti noter. Sam bi dal. Dani, pa bi sam prevrnil dol kozarce. Upam, da ste dosti najdla. Malo potipaj. Fajn, ne? Fajn. Lušter, ne de? Ja. A veš, da je jajc razbila? Jaz naš nisem razbil, sreče. Zdaj vas zagotovo zanima, kaj ste zgrešili, kje ostali dne. Vidiš tukaj v kozarcih, sploh nisi pobral. Ni bilo cajta. V sliki noter, sploh nisi pobral. Koliko je stara televizija? 7 let. 7 let. In takrat še ni bilo za plazmo, ne? Takrat so bile še predrage te LCD-je pa tako naprej. Ja, vem, Pa sem problem. si rekel sem si še. Smo rekli, da bomo dali za plazmo. Pa še rekel sem, Kaj si rekel? da boš zihar tukaj skril. Gledate 50 evrov. Kako nisi videl? Ne vem. Tle vas je 6, to je cela družina, ne? Ja. 50 evrov. Ospredi. Ampak od zadaj. Od zadaj je bilo pa 600 evrov. Za vsakega od članov po 100 evrov. Tle si iz radiatorja vse pobral? Ajde, ni ostal. Ha? En je ostal. Kje? Evo ga. Evo ga. Ni ostal eden, stari. 50. 50. 50. 50. Dani, dej ostan. Ja. Pa dej uro da. Vidim, da prav ne kaže, ampak sem... Lušter, ne de. A veš, če tlele odprem, ne? Ja, In če odpreš tole za tablete sem ti rekla. in odpreš, je noter 200 evrov. Ja, še malo pa sproti. Kosmiče, obožuješ? Ja, Tudi? Super. Tle si vzela 100 evrov, ne? ja. Ja, zakaj pa nisi obrnila? Ja, če sploh nisem vedela, kam najprej gledati. Ne? Pač toliko sem bila živča, da nisem vedela, ne kaj gledam, ali kaj tudi, ko sem hladilnik odprla, nisem vedela, kam sploh ne gledam. Sem res prav tako, ko si živčen, sploh čisto sem bila res zmedena. Ja, najbolj sem jezen za televizijo, ker sem vedel, da bo Denis skril tja denar. Ampak sem pozabil pogledati. Najbolj žal mi je, ker nisem pogledala v kakao, pa Cornflakes, ker sem si rekla, da bo tam zihar, ampak pač nisem šla pogledati, pa kaj ne, pa za uro.
Mislim, da smo z Matejo zbrala 1200 evrov. Enega Jurija. Jaz mislim, da smo zbrali okoli 800 evrov. 700 evrov. Pralo 800 evrov. 20 evrov imaš za glavo zadnji. To bi ti mogel vedeti, veš. Vem. To bi ti mogel vedeti. Lej, prav kličete tako, vzem me. Dani, vzem me. 20 evrov. Družina Katič. Zbrali ste, našli ste 2990 evrov. Bo plazma. Ampak če bi naredil ti to, Bi bilo koliko bi bilo? 3010. 3010. In vedno damo priložnost, da si priborite razliko do naslednjega Jurčka. Sprav, če bi naredil to, bi imeli zdaj kaj? Do 4000. Do 4000. Zdaj imate pa priložnost, da pridete do 3000. En mora odgovarjati od vas, za koga ste se odločili? Kdo bo odgovarjal? Dani. Dve varianti, eno je znanje, eno je sreča. Pri znanju ti postavljam vprašanje, en odgovor je pravilen, tlele pa so 3 škatle, v eni je razlika do naslednjega Jurčka. Kaj boš se odločil, znanje ali sreča? Ne vem, kaj bi izbral. Sam je res vseeno, ni vseeno. A, ni vseeno. Lej, dam ti jaz 10 evrov, pa da se ne zafrkavamo. Bravo, čestitke celi družini. Bravo. Pa imate spet trojčke. 3 Jurčke. Bravo, čestitke. Očitno je trojka naša srečna številka. Jaz bi mogel delati pol leta za ta denar, ne? Kar so otroci v 3 minutah nabrali. Sem prezadovoljen, koliko smo najdel denarja. To nam bo ful pomagal, mislim, mamic pa očil, pa tudi nam. Pa mislim, da smo se s tem zneskom kar lepo ima zahvalili za vse, kar ste do zdaj naredili. Današnjega dne ne bom pozabila, po moje nikoli.